Akcija. Gremo. Najprej pozdravimo ljudi. Evo, vsi prav lepo pozdravljeni v Junaj podcastu, dajmo mu tako reči, zakaj pa ne. Z mano sta Peter in Aljaž, lastnika, ustanovitelja Junaj. Ampak dajmo mi najprej začeti tako malo, da se malo sprostimo. Aljaž, tebe poznam že nekaj časa, skoraj sva soseda, tako da v tebi malo vem. V Petru zelo malo, Petra poznam 2 tedna, tako da veliko o Petru ne vem. Vem, da bilda, ki vidim roko, ampak to je pa vse. Bildanje je samo side effect ostalih športov. Side effect ostalih športov. Tako da mogoče najprej par besed o vama, no, kako, kaj počnete v življenju in mogoče kako ste se spoznali. Daj mogoče, Peter, najprej ti. Od prvih korakov, pa mogoče potem v zdravo življenje, šport, kako si prišel do sem. Najprej živijo Klemen, živijo sem. Super, da smo se tukaj dobili, da se malo pogovorimo o Junaju. Mogoče, če začnem, jaz sem dosti busy človek. Vedno sem imel rad šport, že dobesedno od malih nog sem se doma po sobi delal zgibe na omari, pa sklece, pa vse, kar je bilo v zvezi s športom, me je zelo zanimalo, tako da sem bil samo iniciativen, discipliniran in aktiven že od malih nog. Kasneje, poleg športa, rata tudi zanimanje za zdravo življenje nasploh, od narave, od prehranjevanja, tako da to je bila v bistvu moja strast že res zgodaj. Takrat še, ko ljudje niti niso vedeli, zakaj se gre, pa glede na to, da sem bil v športu, sem tudi vedno bolj športno izgledal, pa so ljudje prihajali do mene, pa me spraševali, kako prideš do tega, so me spraševali o prehrani, ampak jaz sem bil takrat še samouk, ker ni bilo dosti razen nekih tujih revij, ki si kaj prebral, ni bilo še dosti nekih virov informacij. Zdaj na starejše leta sem tudi zelo aktiven v poslu, imam več mednarodno uspešnih firm, ki jih vodim. In tudi to je en razlog, da sem poleg te moje strasti do športa in zdravega življenja, da smo se odločili, da gremo delati v neke prehranske dodatke oziroma nekaj, ki ti pomaga, ker sem iz svojega življenja, se pravi družina, otroci, posel, šport, treniram enkrat, če ne 2-krat na dan. In jasno, to telo pač, kakor mu da dober, ga tudi izčrpa, začer si utrujen. In sem ugotovil, da vedno, ko sem imel neke prehranske dodatke, sicer sem mogel zbirati kaj, kombinirati, da mi je to pomagalo, da sem bil zvečer še poln energije. In tako smo najbrž smo šli se dotaknili tega bolj nadaljno kasneje. Smo naredili smo hoteli narediti prehranske dodatke, ki ti bo več nečesa združili v enem, da bo manj kompliciran, da ne boš rabo vzeti 16 nekih različnih preparatov, ampak bo to v čim manjši količini. Zdaj ti meni zgledaš tak aktiven foter, imaš tudi otroke? Imam 2 fanta, Tijana in Vala, 7 pa 9 let stara, oba dva zelo aktivna. Tijan igra nogomet pri Olimpiji, Val se ukvarja 7 let star, se ukvarja z motokrosom, pleše hip-hop. In pa itak tudi doma, kadarkoli jaz športam in recimo, to je ena od dobrih stvari, da imam doma v hiši svoj gym, je, ko me otroke vidite športati, dobite zdrav vzorc in vedno tudi ona, da pridete zdraven in okoli mene plezate. Velikrat sploh ne rabim v teži, ker se ona dva po meni obešata, tako da ja, sem aktiven. Se pravi, v bistvu ste ena taka aktivna družina. Yes. Verjeten, se vidim, treniral si, kaj si vse treniral? Jiu-jitsu? Načeloma, moje core športi so borilne veščine, sem mojster borilnih veščin, črn pas Brazilian Jiu-jitsu, mojster kickboksa, z MMA sem ukvarjan, sem tudi en prvih Slovencev, ki sem se pred mnogo leti začel boriti v MMA-ju. Sem tudi v bistvu, jaz prinesel Brazilian Jiu-jitsu v Slovenijo, no, da se pol dotakneš tega, sem študiral v Ameriki. In tam sem to spoznal, tam sem začel s tem ukvarjati, pol to prinesel tudi sem. Še pred tem v Sloveniji sem pa treniral kickboks, karate, ampak drugače pa mene zanimajo športni sploh. Obožujem gore, obožujem vse, kar zvezi s športom. V borilnih veščinah malo ratel dolg čas, sem se začel ukvarjati s triatlonom, sem rekel, kaj zdaj kle nek izziv.
Pa gre. sem rekel Ironman, ok, pa sem se odločil narediti Ironmana in sem ga za relativno lahkoto pač v enem letu tudi naredil. Zdaj, ker rečem relativno lahkoto, to ne pomeni, da nisem garal, sem absolutno garal, ampak pač ne, sem pokazal, da nekdo, ki ni iz endurance športa, se v starejših letih lahko spravil tudi v nek drug izziv in sem pač naredil Ironmana. Tako da šport nasploh karkoli je, no, od uteži pa do hribov, vse mi je wow. Sem mislil, da sem hud, kam moram pa se v judo. Okay, pa pretečem 15 km. To je kar težko bo naslediti, Aljaž, tole zdajle, tale opis, ker to je zdajle, to je Ironman na tvoji desni. Ti sicer, dober, po mišici izgledano, si fit, ni tam, si fit, ampak vseeno, da je mogoče ta tvoja pot skozi življenje, skozi šport, kaj tebe mogoče pripeljalo zdaj do tega trenutka, da skupaj sedita. Tudi verjeten skrb za telo je bila en del. Nikoli se ne spomnim, da bi ti imel kakšno kilo preveč, to je res. Ne, jaz sem bil tudi vedno aktiven, tudi, kako je Pero rekel, kot otrok, hiperaktiven. Spomnim na Krvavskemu vikend, to sem samo okoli leto, cel poletje sem bil gor, kolo, hosta, vse na sosednji kmetiji delal skozi, sam čim več odzun. Športu sem imel dolg časa, sem tenis treniral, pol sem se sicer malo iskal, ampak sem pol začel vodene vadbe oziroma funkcionalna vadba, crossfit sem bil dolg časa, general pol kolo zraven, tek. Tako je Pero šel sicer na Ironmana, jaz sem se odločil, ajde grem na maraton ljubljanski, pa sem šel, nikoli prej toliko prelaufal. Ampak ja, isto, skozi neki aktivno življenje, pač isto tudi, mogoče ne takoj, ker sem bil mlajši, ampak dosti hiter pol isto, gore, slovenske gore so meni tako top, nekaj najlepega je, ko se priješ nekam gor, se usedeš, tišina, in sam sediš, pač gledaš. Tako da zdaj pa nisem prehajamo 40 oziroma tam smo in se začneš tudi malo sprašvati, veš, ne sprašvati, ali pa vidiš malo bolj potrebo potem, no. Malo bolj, da ni sam šport. Ampak lahko ga, ki se mogoče malo sedel premalo hvale, da ga jaz malo pohvalim. Drugače, kar Aljaž vsako jutro, on zelo zgodaj pride v pisarno, ampak vsako jutro pride v pisarno, naredi trening, se pravi, pride v gym in naredi en oren trening. Tako da to je tudi hvale vredno, ker je mogoče pozabil se povedati, ampak to je kar wow. To je zdaj prišlo, pač mislim zdaj, zadnjih par let, glih s tem mogoče malo resnim odraščanjem, malo dolgo sem rabil, ampak imam ful to strukturo pa neke ustaljene navade. To meni ful pomeni in to, da imam zjutraj v bistvu ta čas zase, da zjutraj grem s psom do pisarne, da gre kar z mano odke, ga pustim v pisarne, grem dol v gym, oddela svoje in ti si, preden ljudje sploh realno štartajo dan, ti že nahajpan, idemo. Ja, treba je dan dobro začeti. Tudi to sicer ni tvoj edini biznis. Ti si marsikaj si počel v življenju, imaš tudi, koliko imaš firm, imaš nekaj, imaš tudi zraven tega, ni zdaj to tvoja edina stvar, ki jo počneš. V bistvu glavna firma je Human Frog, kjer imamo z bratom večinski delež. Tam ustvarjamo v bistvu digitalne zgodbe, ali to razvoj torej produktov digitalnih, razvoj brenda, hosting in take zdaj. IT v bistvu. Ti se prva, potem lani je meni mami umrla, tako da sem tudi tisto firmo s bratom pojerbala oziroma podedovala in sva tam naredila neko zgodbo, ki bo v bistvu tam malo bolj na dobrodelno šla, bomo tisto naprej furali. Ampak vmes smo se pa tudi s Perotom, so pa že, koliko s tabo se poznam z njim, po moje še dlje. Ne, zanj se ugotavlja nekih 25 let, 20-25, ne ve, niti točno koliko. Toliko dolgo, da smo že nekaj šli. Ja. In sem se pogovarjala pač in kaj bi naredila, zakaj, predvsem to zakaj ti si in so štartala še Junaj, tako da 3 firme. Je kar minglanja bilo, mislim je, malo tukaj pozornosti pa tam, tako da fokus rabiš ful. Ampak to je ta glih navade, ki jih imaš, da greš prav čas spat, da ne gledaš potem TV-ja pa to nedogled, da zgodaj meni odgovarja, da zgodaj ostanem, da imam zjutraj čas zase, da naredim trening, pa seveda hrana in šport. Jaz se mi zdi, da to zadnje čase spet
mislim, zelo pridobiva to, ne, ta režim, spanje, ta dolgoživost, ne, to je longevity po angleško, po dolgoživost po slovensko, in skrb za mišice, se pravi, to je zelo pomembno, pravi dodatki, dosti spanja. Ampak, ok, videla sta zdaj to po 25 letih, kot da se nista že po 10 letih, a so bili takrat druge ideje, druge stvari. Kje sta zdaj prišla na to idejo? Kako sta se dobila, usedla skupaj, sta rekla, zdaj imamo pa oba isto idejo, greva midva začeti Junaj. Lahko jaz smem. V bistvu, jaz se že približno 15 let ukvarjam z uvozom in dobavo prehranskih surovin. Se pravi, imam podjetje, ko važa prehranske surovine iz celega sveta in jih dobavlja podjetjem v Evropi, tudi širše, ampak predvsem v Evropi, se pravi podjetja, ki imajo neke svoje prehranske dodatke, jaz jim prodajam surovine in oni iz tega naredijo svoje produkte. In nisem imel pa še do zdaj svoje linije. No, jaz sem Aljažu sicer že nekajkrat prej malo to omenil, če bi skupaj šla v to. Mislim, jaz sem rekel, daj sva na kosila hodila, ne? In sva se skozi malo pogovarjala, ampak ja, nikoli pa ni ta zgodba čisto dozorela prej. No, pač. Tako da, ja, pač, tudi prej, ki si omenil, da zdaj to je, se vedno več govori o spanju in mišičnem skeletu, koliko je to pač najbolj pomemben organ, kar je, ker suportira ostale organe. O tem se zdaj tudi več govori, zato ker je znanost vedno več nekih dokazov in tudi večletnih, več desetletnih raziskav se zdaj končuje in prihaja ven in ugotavljajo, pač, koliko je to res pomembno. Se pravi, pomembni so šport, number one, šport pa spanje, potem so tukaj prehranski dodatki in vse, in mišični skelet. Vedno se je govorilo za zdravje, koliko je pomembno, se pravi, samo neko kardio, endurance športi, ne. Vse resistance treninge se je malo zapostavljalo, zdaj se je pa ugotovilo, da je skeletna mišičja je tista, ki je najbolj pomembna, ne da je kaj drugega manj, ampak da je res mišični skelet. Če imaš mišični skelet, je tvoje telo bolj varno, bolj funkcionira in lahko boš del pa bolj kvalitetno živel. No, tako da ja, pa so se z Aljažem enkrat rekli, grejo to sicer samo pod enim pogojem, da prodajava tisto, v kar midva sama verjameva. Pa kar bo sama z veseljem jedla, kar bo z veseljem vsakmu rekla. Družinskemu članu, prijatelju, vsakmu da ponudaš, da suvereno, se pravi, da verjameš v to. V bistvu je to zgodba, ki je delana iz srca, ravno zaradi tega, ker kot so prej rekla, vsak ima druge firme, a je solastnik ali karkoli, pač je vpleten v druge zgodbe, ker imamo mi neko finančno stabilnost. In klet greva mi na zelo dolgi rok, oziroma sva pripravljena, ker veva tudi dela s srcem, ker dela v nekom, tako kot Junaj ime, čista ljubezen. Junaj pomeni ljubezen do narave. Oziroma, ja. No, to si spomnil v Dubaju dveh ime. Jaz. Okay. On je kreativni. Jaz sem kreativni direktor. A všeč mi je tudi ta, da zdravje ni šprint, ampak maraton. Se mi zdi, da to je tudi zelo pomembno, da se veliko o tem govori zadnje čase, da ti moraš živeti, jesti, gibati se tako, ne da boš zdaj do morja dober, ampak da boš do konca življenja lahko to počel. Ne. Se pravi, tudi to je ena taka filozofija vajne firme, vaju dveh. Definitivno. Junaj, vedno rečem, Junaj ni magic pill. Magic pill trenutno pač še ne obstaja. Lahko da enkrat bo, pa v tem trenutku ni. Je pa nek nač v pravo smer, ki ti bo pomagal ob tvojih dobrih navadah, ki te bomo spodbujali, želimo graditi tako skupnost, ki spodbuja dobre navade, ki ti bo pomagal do res boljših rezultatov. Bolj se boš počutil v svetlih zadeve. Mislim, jaz jem zdaj to, kar si mi dal, pa se mi zdi, da je, no, da je fajn. Energijo imam zdaj le ful dela te dni, tako da, ampak ni nobenih takih pacov energije, dela vse, tudi se bomo pol malo še kasneje o teh zadevah pogovorili. Daj mogoče najprej zdaj le par besed o tem, zakaj sta vidva drugačna kot vsi, ker zdaj le, kot sta rekla, ne, zdaj je tak čas, ko se mi zdi, da je res eksplozija vsega, ljudje se začnemo zavedati, mi rabimo določene dodatke, mi moramo delati zdravo in veliko je zdaj novih ponudnikov, raznih podobnih stvari, ne, imamo tudi kakšne GLP boosterje, pa to, pa dodatki. Zakaj so vajni, zakaj sta vidva drugačna, boljša kot ostali? Zdaj, jaz nočem kritizirati drugih, ampak glede na to, da se z surovinami ukvarjam toliko dolgo,
točno vem, kaj na trgu je, kaj deluje, kaj ne. Seveda so na trgu tudi drugi kvalitetni ponudniki, ampak so si različni ponudniki, smo si zelo različni. Eni dajo noter, se pravi, manj kvalitetne surovine v minimalnih dozah, da lahko še vedno reklamirajo neke klejme, klejme slovensko, pač neke izjave, ki v bistvu bazirajo na nekih študijah. Ne? Se pravi, če hočeš ti povedati, da vitamin C ali cink, ki pomaga pa temu, lahko to poveš, če je noter. Ampak ni dovolj, da je ta surovina noter. Da če hočeš, da ta surovina maksimalno ali optimalno učinkuje, je dobro, da je ta surovina, se pravi, najbolj čista, kvalitetna surovina in v maksimalni še dovoljeni dozi. Tako da to je tisto, kar nas dela drugačnih od drugih, da so noter res čiste surovine, kvalitetne surovine in maksimalno v dovoljenih dozah. Mi bi te produkte lahko naredili 3-krat cenejše, bi še vedno lahko razlagali, da imajo enake učinke, ampak smo rekli ne, ker tako je rekel Aljaž, pač mi dva ne živiva od tega, ne rabiva si izplačevati nekih dobičkov iz te firme, ampak res delava to s strastjo na dolgi rok. Vse, kar zaslužimo, vlagamo v razvoj naprej. In tako da smo naredili ne nekaj za hitro prodajo, ampak nekaj, kar bo ljudem res pomagalo. Mi nismo bili sredotočeni pač nekako na posel. Mi smo bili sredotočeni, da naredimo neke optimalne produkte, govorim optimalne, da niso minimalne vrednosti, ampak res optimalen. To, kot sem prej rekel, da Mija lahko to jeva, da lahko svoje ženi, baby, prijatelju, ne vem, bratu, komorkoli reče, brez slabe vesti, da me priporočiš. Ko me kdo vpraša, dela meni, jaz se res dobro počutim. Tudi ti si sam rekel, da občutiš nekaj in je. Ja. In to je tisto, kar sem jaz hotel doseči. Ne, da je tisto nekaj mogoče placebo, pa da moraš v marketing vlagati, pa bojo že kupili, samo zato, ker je pač, ne vem, lepa embalaža ali pa ker si videl neko glas, ker te nekaj laže. Junai se želi izogibati teh nekih buzzwordov. Mi skozi pravimo, Junai podpira tvoje dobre navade. To je največ, kar ti lahko damo. Ja. Recimo, dobra navada je, da dovolj spiš, dobra navada je, da športaš, da si aktiven, ampak vse to tudi zahteva, vse to so tudi stresori za telo in jasno pač, če boš ti telesu nekaj, kar mu primanjkuje, dodal, bo vse to lažje počel. Tudi starejši, ko smo, rabimo več vsega. Se pravi, recimo, že če pogledamo beljakovine, otrok ne rabi veliko beljakovin za isti učinek, ki jih starejši človek rabi mnogo več, ker je absorpcija in izkoristek teh beljakovin in pač seveda tudi drugih sestavin pri otroku oziroma mlademu človeku dosti bolj učinkovita. Tako da starejši, ko smo, manj vsega telo proizvaja, tudi kar dobimo iz hrane, slabše to izolira in uporabi, tako da zato absolutno rabimo pomoč. Se meni že všeč, ker pravita, da pomaga pri naših navadah, ne da zdaj ti boš pojedel to tableto, pa se bo zgodil čudež. Ker večina ljudi tako reklamira, ti boš pojedel to in bo čudež, boš lahko jedel pico in bo vse. To je bil glih tisto, kar se mi je rekla, lej, ne gremo v to. Lahko da je napačna smer oziroma težja smer. Ne, lahko da je manj učinkovita v poslovnem smislu, ampak to je nama prvo strast. Jasno, firma mora delati in dolgoročno mislim, da bo tudi v poslovnem smislu zelo uspešna. Ampak prvo... Zavedala so se, da bo to daljša pot, ampak to je za naj edina prava pot. Ja. Se mi zdi, da tudi tukaj, tako kot se stvari v zdravju spreminjajo, da so nove raziskave, verjetno tudi v poslu, bolj bodo ljudje delali s srcem, bolj bodo delali nekaj, v kar verjamejo in ker ni v prvi fazi samo takoj denar, ampak na dolgi rok, se mi zdi, da bo vse skupaj postalo bolj uspešno. Zdaj, imamo imamo 3, zdaj, če gledamo za vsak spol, imamo 2 produkta, se pravi, imamo Him pa Hr, zanj pa za njo, pa imamo GLP-1 Slim. Yes. Torej, to sta 2 proizvoda, ki sta. Mislim, v bistvu so to 3 proizvodi, ne? Zdaj, ja, res je, pač Him je bolj na moške, oziroma samo na moške orientiran ime Him.
pa hr. Za ženske, seveda, ker želeli smo narediti, da je neko linijo, ki je vse dosti enostavna in za izbiro človeka, ne daš, da ima res težave pri izbiru, ker veliko ti je ciljeno, pa na to, pa moraš vzeti, pa še tretji produkt, pa četrti in na koncu imaš ti zjutraj, 10 produktov za jesti. Ja. To smo želeli čim bolj optimizirati. Seveda so pa moški pa ženske telesa popolnoma drugačna. Zaradi tega je tudi ta dva produkta druga. Tretji produkt je pa nekaj, kar je zdaj absolutno Zelo in. Pa ne samo in, jaz bi rekel, da je tudi velika težava sploh zahodnega sveta, pač od stresa, vse to dela, od stresa do diabetesa, vse to. In je škoda, da bi ljudje posegali po nekih sintetičnih zdravilih, bomo rekli. Ki so zelo popularni, zelo dragi, pa verjetno na dolgi rok tudi zelo škodljivi. Ja, so učinkovite, ampak imajo slabe stranske učinke. Tako da pač Ozempic, se pravi, je sintetični brat ali sestra GLP-1 Slima. Dajmo reči, da je bratranc v drugem kolenu, da ne boste preveč sorodna. Ja, je učinkovit, ampak ima slab side effect, se pravi stranski učinek, ki je na dolgi rok lahko še bolj škodljiv kot tisti, kar ti pomaga, ker manjša mišično in kostno gostoto, kar je zelo slabo. Tako da GLP-1 Slim pa se pravi je naravna različica tega, ki roko na srce absolutno na kratki rok ni tako učinkovit, ampak je pa še vedno učinkovit in popolnoma brez stranskih učinkov. GLP-1 je tudi nekaj, kar naše telo samo razvija, sploh športom, tako da to je spet tukaj pomoč in je odličen za uravnavo apetita in vzdrževanje zdravega nivoja inzulina v krvi, kar ni samo za hujšanje, čeprav na prvo roko ljudje to največ uporabljajo za hujšanje oziroma kontrolo teže, ampak tudi kot longevity je zelo popularno longevity, dajmo te reči, izdelek, prehransko dopolnilo, ker zdrav nivo inzulina v krvi in da ti nimaš nekih spajkov nihanj inzulina, je dobro za zdravje naše telo splošno. In to se dosti dogaja, ne? Jaz recimo imam ta delni post, recimo rad prakticiran, zelo mi prav pride. In pol je to, nekako se ne moreš izogniti tem velikim spajkom, ker če ti po 16 urah nekaj poješ, se dvigne, ne? In če se ti preveč skoč gor, ti zapaše uno sladko in poti podereš cel tistih 16 ur, si lahko zelo hitro podereš, če boš ti zdaj podlegel temu, jedu cukar, zdaj mi pa paše eno čokoladko bom pojedel, pa si pojedel 500 kalorij, en kup cukra, pa nisi nič naredil. Tako da je fajn, da imaš nekaj, da ti majčken poteši. Ta nač v pravo smer, glih to je to. Ja. No in če dovoliš, tudi jaz delam ta intermittent fasting, pač tudi dan še nisem jedel, delam, načeloma se držim 16-8, delam variacije, odvisno koliko težke treninge imam dopoldan. Včasih imamo manj, včasih imamo dalj, ampak absolutno mi GLP-1 Slim mi pomaga, da je ta post resnično, roko na srce, iskreno vsem povem, je lažje imeti čez ta post, odkar GLP-1 Slim jemljem. Nekako lažje zdržim, lažje zakasnujem lakoto, čutek lakote. No. Nimaš une, zdaj bom pa vse pojedel, kar vidim. Sploh posebej, kad mečkan začneš jesti, se pravi, meni posebej pojem, ne vem, zajtrk in pomešali prime, če recimo ne jem 18 ur, 20 in posti da bi vse pojedel. Dober si rekel. In je fajn, kle reči, ok, pojedel sem ravno to, kar rabim, dovolj beljakovin, cak, in zdaj bom zdržal do, ne vem, kosila, večerje in je to, ne. In si kle prehranil, ne vem, 500 bedastih kalorij, ki si jih pojedel, šiza brez veze, sam zato, kako sem zdaj lačen ratov, zaradi tega, ker sem nekaj pojedel. In tudi ful dobre, ki je stranka kupila in je objavila pol glud story, ki si je, spomniš, ki si je merila. In sam objavila, da res je s testiranjem deluješ. To je pa tisto, res, zakaj smo šli, pač ta top pozitiven feedback. Mislim, občutek tudi, ko vidiš, da stranke pač ponaročajo, pa ki same po sebi pošljajo SMS-a, objavljajo kakšen story, kako je fajn, da se zahvalijo, to je zame več kot finančna nagrada. To je najlepše zadovoljstvo, da veš, ok, smo na pravi poti. Sprav, to je v bistvu, zdaj smo govorili o GLP-1 Slim, kaj pa recimo Him pa Her, kaj pa tukaj le bistvo, ne? Ker imaš ljudi,
se sigurno spremljate na YouTubu. Jaz sem spremljal enega gospoda, ki hoče biti skozi mlajši. On je recimo imel eno obdobje, ki je pojedel po 50 tablet, zato da je pojedel vse, kar rabi. Pa D-vitamin, pa C-vitamin. 2 milijona na mesec ali na let, koliko je porabil. Ja, ne vem koliko. V glavnem en kup denarja je šlo za to, ampak on je res recimo en ekstrem. Ne. Se mi zdi, da tukaj pa potem ta himher je pa v bistvu ravno to, ne pojesti 50 tablet na dan, ampak imaš vse v 2 tabletkah. Ne, 2 v bistvu prva je bila želja, da bi bila samo ena tabletka, čisto iskren. Ampak kapsula je. Kapsula, ja. Je bila želja ena kapsula, ampak seveda, ker smo imeli biokemike pa ljudi, ki se spoznajo na formulacije, enostavno nismo mogli spraviti vse v eno kapsulo. Če smo hoteli narediti res optimalno, maksimalno kvalitetno, ni šlo v eno kapsulo. Zaradi tega so potem 2. Smo še malo bolj nabustali, da je res lumno. 2 kapsuli je zelo dobra doza dnevna. Izhajali smo pa v bistvu smo naredili neko raziskavo oziroma pregledali trge, kaj bo čez 5-10 let, kaj bo tisto, kar bo najbolj po eni strani iskano in po drugi strani pomanjkanje pri ljudeh. Ne? Ja, se pravi, rešitve za kakšne težave se bodo v naslednjih 5 do 15 letih iskali. Ja, to so naredili prvo raziskavo, na podlagi tega so tudi dala ven idejo, kaj bi rada delala, z ekipo smo predebatirali, naredili smo potem še raziskavo pač v širšem krogu, ne torej v našem zaprtem krogu, kaj moti jih pri trenutnih oziroma kaj jih odbija pri kakšnih prehranskih dodatkih, zakaj bi nekomu zaupali pač neko trdno raziskavo. In pa smo sestavili v bistvu 2 formulaciji. Him je na eni strani bolj za moč, za kognitivne sposobnosti, vzdržljivost, libido, regeneracijo. Zelo mi pač moji prijatelji športniki, ki uporabljajo him, zelo zadovoljstvom povejo, kako je boljša regeneracija. Him je mogoče so tudi malo, kako sem prej rekel, kaj bi mi dva jedla. Pač bod aktiven, deli, imaš firme, deli, trudi se, družina, ne vem, doma moraš prenoviti, energija, greš na dopust. Splošno dobro počutje, kognitivne sposobnosti, to so stvari, ki so pomembne, da si na koncu dneva še vedno pač učinkovit, da si naslednji dan še vedno sposoben delati, da se dobro počutiš, ker neprespan, zmatran človek se bo slabo počutil in pa bo šlo samo nadol. Tako da se pravi, da se telo hitreje regenerira iz kakršnihkoli naporov, ne samo športnih, da lažje in boljše spiš. Če to dvoje porihta, je tukaj že ogromno. Poleg tega pa še boosta naravna proizvodnja testosterona, kar je za moške tudi pomembno, in pa tudi spodbuja libido, kar tudi na koncu ni zanemarljivo. Za boljše vzdušje doma? Za mir doma. Him, za boljše vzdušje. Happy wife, happy life. Happy wife, happy life. A pa mislite, da bo ostal pri 3, a ste kdaj razmišljali? Ne. Že delamo raziskave. To je pa ta fokus, ki imaš pol. Gremo in smo mislili malo kasneje, ampak so rekli, da imamo kar štartati. Že delajo raziskave, pogovarjamo se naprej, kaj bo prišlo, vemo, kaj bojo še naprej potrebe. Sicer bojo še neki teh 3 krovni, ampak ja, se že pogovarjamo, kaj bo naprej. Ne bo pa Junaj, ne vem, imel 100 različnih. Še vedno želimo, da to. Ena izmed filozofij Junaja je tudi harmonija, torej to pomeni, da je enostavno, kot sem rekel, najprej bila ena kapsula in mišljena, da se sredi, ampak še vedno ta rutina ti zelo, vsaj meni osebno, zelo enostavna. Pač spreješ 2 kapsuli, ne, rutin, tako, greš na trening, imaš narejen to, in sam kljukce delaš in več, ko imaš ti kljukc narejenih, tudi ti boš bolj happy. Jaz ko gledam, tudi recimo, če gledaš, zakaj so bili, vem, da sem enkrat poslušal, gledal, v vojski, zakaj so prvo poljslo treba spraviti. Zaradi tega, da je prva kljukca narejena. Nekaj kljukci si deli in kaj posebej, ko boš ti naredil 5 kljukc, pa tudi če samo glavo delaš, ti boš bolj happy. Tudi če bo kaj poslala, boš rekel, jaz sem 5 naredil, pa še to 6. Dajmo. Tako da ne bo šlo na 100 produktov, nekaj še razmišljamo in bomo, ampak upam. Ja, širili bomo na tisto, kar je res potrebno, s tistim, kar res lahko nekomu pomagamo, se pravi, no bullshit. Je pa zdaj dobro, ker tudi želimo neki feedbacka od ljudi, in to nam tudi pomaga. Ne? Tako.
povejo, konec da smo je ven fajn, prišli. povejo, kaj bi mogoče ljudje še radi, tako da ful je dobro dobivati feedbacke od ljudi. A pa mislite, da bo še Junaj kdaj tudi v kakšno smer, recimo od izobraževanja ljudi, glede na to, da sta oba zelo izobražena, kot smo rekli, moraš imeti red. Odvisno kako, ne. No, moraš imeti, mislim, da večina ljudi nima reda, ne, vsi meni dosti ljudi kdaj reče, kako imaš ti čas iti kar športati vsak dan, jaz nimam časa, jaz imam službo, otroke, pa še 3 službe, ampak če imaš ti red, če si ti vstaneš, spravi čas, če si ti narediš, kako bo dan potekal, se mi zdi, da ljudi rabimo izobraževanje v to smer, da nam nekdo pove, da se vse da, če si ti nekako narediš red, kot si rekel, vojska vstaneš, mora biti včasih malo ta vojaški režim v življenju vpeljan, ampak ne zdaj na hard, ampak tako, da ga lahko nekako ne vstaneš, neke navade, ki so bile greš na trening, ne vem, mogoče narediš jogo zjutraj, preden otroci vstanejo, preden greš v službo. Ste mislili, kdaj Junaj tudi v to smer, da boste malo izobraževali ljudi, kako lahko implementirajo kakšne te stvari v življenje, pa vidijo, da se da? Ja, lej, točno tako, kot si rekel, če citiram Jocko Willink, on pravi, to je najbrž ga veliko ljudi že pozna, ameriški bivši Navy SEAL, ki je zelo uspešen, nek motivacijski govornik, piše knjige in tako, ampak res ima stvari pošlihtane. On pravi, disciplina je svoboda in disciplina je, če sam pri sebi vidim, res svoboda. Ker imaš nek sistem in se tega držiš, si svoboden. Ker ne počutiš se, da si še to moram narediti in tako naprej, tako kot si ti prej rekel s temi kljukcami. In on tudi pravi, zjutraj treba nekaj težkega narediti in greš ful lažje v dan in to je absolutno res. Zato jaz vsako jutro, ko vstanem, prva stvar, ki je, skočim mrzlo vodo in mi je pol dan dosti lažji. Tako da ogromno je tega, kar bi lahko sporočili ljudem, da bi boljš pa lažje živeli. Včasih je treba samo malo nekoga premakniti, samo malo. Včasih se ljudje zavedamo, imamo vse informacije, vemo, ampak rabimo samo en push, da nas nekdo porine, da naredimo tisti prvi korak. Tako da absolutno želimo narediti nek community, se pravi, in znotraj pač naših zaposlenih in širše splošne javnosti. Ne samo, da jim prodajamo se pravi, izdelke, ki jim bodo pomagali, ampak pač absolutno tudi znanje. Zato tudi sodelujemo in se pogovarjamo z ogromno nekih strokovnjakov od longevity, oziroma, kako se rekel, da so to slovensko dolgoživost, strokovnjakov, zdravnikov, nutricistov. Tako da ja, srkamo in zbiramo znanje, ki ga pač že delimo in v prihodnosti želimo čim bolj deliti z drugimi. Mislim, ja, ta community Junaj je ful pomembno, oziroma skupnost, dajmo bolj reči, skupnost. Iz več vidikov, zato ker tudi, kakorkoli vzameš, mogoče je, pa bomo spet se nazaj na par let vrnili, ta korona naredila kar en slabost je pustila sabo, da se je ful ljudi tudi zaprli sami vase, oziroma bolj v neke majhne bable ali so sami. In jaz mislim, da vedno več ljudi rab nek push, da grejo skupaj čez neki. Pa je to jutranje vstajanje, ali je to, da boš si več sam kuhal, ali je to, da boš, ne vem, sodeloval. Meni tudi to mi je bizarno, recimo. Jaz sem najbolj vesel, da so skupaj v poslu, oziroma še moj brat je zraven, ampak partnerstvo. Zakaj bi, jaz ne moram vedeti vsega. On je tak, ki ima surovine čez pa produkte. On je meni zaupal branding. Dajmo sodelovati, dajmo se povezovati, to je community. Noben ne more biti najboljši vsem, povezovanje. Se pravi, ste mislili tudi zdaj, glede na, dajmo reči, kakšno mogoče v promociji Junaj, na kakšen način ste to razmišljali? Kaj influencerji, ljudje, ki živijo tako življenje, kdo je tisti, ki bi ali bo predstavljal recimo to firmo, ki bo nekako živa reklama tega, imate že kaj, kakšno vojsko ljudi, ki to predstavljajo? Prvo, kar danes vidiš, midva sama. Ker je res, Junaj se je, kar se tiče mene, začel, ko sem prvič se lotil nekega športa ali pa izkazal neko zanimanje za nek zdrav način življenja. In prijazno najbolj podobno. Se pravi, še predno se začela razmišljati, da bo nek Junaj nastal, ko se začela prvič videti učinke dobrih odločitev in pomoči, ki lahko se pravi, uporabljamo za to. Takrat je začel Junaj nastajati. Tako da iz naših lastnih izkušenj se mi zdi, da je največ nekega
reklame, če temu rečemo, čeprav je zelo poslovno groba zadeva, ampak sporočila naprej. Ampak ja, absolutno, pač, da se širše množice to dotakne, rabimo tudi konvencionalne kanale za reklamiranje, tako da sodelujemo tudi z raznimi influencerji, ambasadorji, ki pa gledamo, da imajo podobno neko mišljenje, vizijo kot mi. Ja. Pa še nekaj pomembno. Pač, jaz sem ti, kot sem prej rekel, soseda praktično. Jaz sem ti dal za probati, pa povej najprej, kaj si misliš. Če bi ti rekel, ne vem, ok, lej, pač razumem, ampak zaenkrat res zelo velika, pa praktično vsi rečejo, je razlika, sploh pri GLP-1 ful hiter občutiš. Zelo tako po enem tednu bi rekel, da ljudje že vidijo razliko. Te smo dali, smo rekli, no, nič ne rabiš, tukaj imaš probi, pa pol dej saj svoje mnenje. In potem se začela pogovarjati, in zato smo tudi danes tukaj smo rekli, da bi naredili nek tak pogovor, ker ti zdaj tudi veš, kaj je ta produkt. To bojo naši influencerji, gremo počas, ustrajna sva, nič ne enostavno. Tudi Klemen ni po naključju, čeprav si da že dolgo poznata, tisti, ki Klevo je, tudi ti si Klemen tisti, ki delaš prave odločitve v življenju, ki veš, kaj ti šport daje, ki gledaš na svojo prehrano, tako, ki se ugotovila, delaš fasting, se pravi, tudi lahko bi bil marsikjer voditelj, ki bi lahko ta podcast dobro izpeljal, ampak smo si želeli, da je nekoga, ki razume, o čem govorimo, zato da razume, da ne prodajamo zrak ali zemlje, ampak da pač ima to nek smisel. Ja, absolutno. Tako kot ste rekla, to je stvar, ki pomaga pri vsem tem, kar že delamo. Se pravi, probamo zdravo živeti, razumemo oziroma spremljamo neke raziskave, kako stvari potekajo, se zavedamo, kaj je pomembno v življenju. Imamo nek red in je fajn, da je neka stvar, ki podpira. Tako da meni moram reči, da sem rekel, to, da vidva ne oglašujete neke čudežne tablete, ampak nekaj, ki sam pomaga, da to, kar delamo boljš, to je to. Mi smo se ful iskali to, kaj rabimo, kakšen ta slogan, pa kar resno, ne vem, čez noč bo shujšal, pa ne. Rekli, ne, lej, Junajev slogan je, Junaj ti pomaga pri tvojih dobrih odločitvah. In to je preizkušeno. To je v bistvu najbolj iskren slogan, ki ga lahko imamo. In zaradi tega tudi želimo to na temu community delati in vsem. Želimo biti čisti. Lej, še enkrat, to je res iz naju kle, izhaja in to je to. Veš, ko slepo zaključiti. Sem hotel reči, dobro si povedal. Lahko narediš kaj.